V včerajšnjem hladnem in vetrovnem popoldnevu smo se ustavili v nasadu jabolk kmetije Peršev Šmarjeti. Kot pravi Davo Robek, so se leta 2010 preusmerili iz mešane kmetije v sadjarsko. Takrat in nato še čez 5 let so na slabih 2 hektarjih zasadili 6 sort jabolk. Dobra letina je pomenila 70 ton plodov. Do leta 2017 je šlo brez težav, pravi Robek. 2017 je začela prva pozeba, kjer smo tem nasadom nabrali mogoče eno gajbico jabolk. Dejansko ni ostalo nič. Potem pozeba 2019, oziroma manjša, no, oziroma bolj kot pozeba je padec količine zaradi prevelike količine leta 2018 in pa lanska pozeba, sicer tudi en del nam vzela. Tokratna pozeba pa jih je spet udarila. Danes, kar pogledamo, vse je so v bistvu vsi cvetni brsti so črni, pomeni, da so neplodni, z njih ne bo nič. Določeni brsti znajo še kaj pokazati, no, kasneje, pač upamo na najboljše. O škodi še ne more govoriti, saj naj bi ponoči še zmrzovalo. In ob tako nizkih temperaturah tudi fitostimulatori, ki so edina zaščita v njihovih sadovnjakih, bore malo pomagajo. Gre za 4. pozebo v zadnjih 6 letih, pravi direktor velikega pridelovalca Krškega Eurosada. Tokrat lahko govorimo o temperaturnih ekstremih. Ta naš vročevalni sistem smo zagnali že ob 8. uri zvečer in končali šele ob 12. uri naslednji dan, se pravi, polni 16 ur smo reševali, tako da je šlo za res izjemen pojav, ki ima širši vpliv za celo Evropo. Lani so reševalni sistem zagnali kar 8 noči. Seveda računamo tudi na to, da smo tako prejšnjo kot današnjo noč uspeli s tem sistemom zaščititi pridelek, tako da na tem področju pričakujemo popolnoma normalen pridelek ali zelo blizu popolnemu. Drugače pa bo pri sadovnjakih, v katerih te zaščite nimajo. Posledice bodo velike, je prepričan Kozole. Marsikateri, predvsem manjši sadjarji, ne morejo računati na oroševanje. Mnogim pa to tudi ni pomagalo. 3 pozebne noči smo imeli že pred velikonočnimi prazniki in takrat so pozeble v glavne marelice, ponekod tudi češnje in ponekod tudi breskve, vendar je še nekaj ostalo. Ta noč iz torka na sredo pa je sigurno pobrala vse koščičarje. Razen ponekod, kjer je ostalo nekaj češenj. Prihodnji teden bo, dodaja, znana splošna ocena škode. Drugi del ocene pride pri junijskem trebljenu, predvsem pri jablani. Potem pa še pravzaprav najbolj v skladišču oziroma ob koncu skladiščenja. Pri pozebi smo, za razliko od toče, bolj kot ne nemočni, priznava tudi vinogradnik Lojze Kerin. Lani je bila 70% pozeba oziroma še več, prav tule, kjer smo zdaj, je bila čist 100%, ni eno oko ostalo, ena mladička ostala. Letos pa je ta pozeba prišla malo hitreje, zato trta še ni to kot gnana. Vendar pa, ko opazuje očesa? Lahko rečem 2/3 očes, ki so velikosti grahovega zrna, nekje, to se pravi toliko razvita kot grahov zrn, so po včerajšnji zmrzali pač odmrla, vse je mehko. Lani so se, dodaja, lotili tudi priprave trt na pozebo, a proti naravi ne gre, zato upajo na ohranitev čim več zdravih očes in s tem pridelka.